Pred nami je naslednja naloga, ker moramo poiskati limito trigonometrične funkcije in pravite to najprej rešiti sami. Da, moramo si najprej pogledati, kako zgleda ta funkcija. Če smo pozorni v števcu, bi se lahko spomnili na eno formulo in sicer na sinus kvadratik plus kosinus kvadratik je enako ena. In kaj se zgodi, če jaz snemiš sem kosinus na drugo stran? Dobim minus kosinus kvadratx, zato lahko ta celoten zgornji del lahko zamenjam sinus kvadratx, no v imenovalcu in pa ostane x na kvadrat. In zdaj marsikdo bi rekel, da se pa tukaj ne da več narediti. Ampak, da se vprašamo, kako je zdaj sestavljena ta naša, um, ta naša formula, oziroma ta funkcija zdaj v tem stanju. Če se mi spomnimo na naše pravilo, da iščemo situacijo, kjer bo sinus uλοhnjen v x, x ne, iščemo to limito, zelo to je formula, ki jo tukaj skušamo uporabljamo. Kako bi iz te situacije dobili to situacijo? Ja, moramo se vprašati, kako je sestavljena ta funkcija v tem, um, v tem stanju. Če mi to razdelimo, ne, sinus, kako je sestavljen? Um, kako je sestavljen imenovalec? Najprej? Če bi to razdelili na dva dela, bi dobili tako lex krat x. A je res, da je minus x je x na kvadrat, kape senus kvadratik, ja, to je pa senus x krat senus x. In kaj smo dobili? Dobili smo točno tole situacijo. Dobili smo ena, krat krati. Ena. In rezultat potem te naše uh, limite je ena. In to je vrednost y, kateri uh, se približujemo, če se x približuje nič. Da, moramo se to pogledati na grafu. Se pravi, imamo ena minus kosinus na kvadrat, x, ulomljeno x na kvadrat. Pravi, x na kvadrat. Tako izgledamo na žgrafu, in lahko vidimo, da se približujemo. Sicer tukaj program nagrajuje funkcijo neodrejeno, tako kot je v nič. Če pogledate spodaj, v izhodišču koordinatnega sistema, nič, pa ne definirano. Pravno, če bi ustavil nič, bi bil nedrežen. Ampak lahko vidimo, da se približujemo, ko se. Y, pardon, ko se x približuje nič, se y približuje ena. In to je tudi rešitev, ki smo jo mi dobili. Zapravo, demo, se spomnim, da sem rekel, da moramo obvladati trigonometrijo, če hočemo obvladati limite trigonometričnih funkcij. Potem je pa samo, moramo imeti malo domišljije, ne matematične, kako prideti do. Te situacije, ker bomo lahko aplicirali tole formulo.